Zakaj sem pravzaprav tukaj, zdaj, ravno v tem času? Povem po pravici, imamo novo oblast, jaz sem pa že 20 let, junija meseca, konzul, generalni konzul, vse skupaj, 20 let in maja bom 75. To sta moja dva ljubljenska menika in je čas je, da dam tudi mojo službo, da prevzame en mlajši, ki ima nove ideje, pa še kaj druga. In sem v svojem letnem poročilu na ministrstvo poslal, da bi želel se letos upokojiti v te častne službe, da je častno, da se razumemo, ne? In da bi naj, in seveda so želeli z mnoj se pogovoriti in zato sem prišel in sem imel prejšnji teden res, res veliko razgovorov na ministrstvu in vse posod, da se ta zadeva reši in so me že prej vprašali, predno sem sploh prišel, dokdaj bi pa vi podaljšali tole, če? Sem pa rekel, veste, stvar je tako, junija bo 20 let, nemo to, ampak če bi že danes imeli nekoga, da me zamenja, bo zelo 6 mesecev, ko vem, kak ta proces gre. Torej, recimo, da bomo našli njega, do konca leta bom zdržal in pomagal novemu ga upeljati in tak naprej, da ne bo delo 20 let, ne samo moje, veleposlanična, tak naprej, se hitro se pozabi. Zdaj imamo v Avstraliji, Slovenci, res ugled, smo prepoznavni, tudi v moji, naši zvezdni državi, New South Walesu, visoko stojimo in ne bi rada, da bi se to pripadlo, ker na novo ustanovitke, kakega je zelo težko. Torej, da upam, da do konca tega leta, da bojo to uvidli in bomo našli nekoga drugega. To je glavni vzrok, zakaj sem prišel v Slovenijo. No, en gospa posjeti to izkoristila in sem vam zelo hvaležen, da sem doživel tole, kar sem doživel.